Ta trenerski forum je izjemno, bom rekel, pomemben za vse naše trenerje in jaz sem vesel, da se je toliko trenerjev tukaj zbralo. Vse pravim, to je to izmenjava izkušenj. Jaz mislim, da bi bilo pravzaprav tega lahko še več. Za mene osebno je ena lepa izkušnja. V današnjem dogajanju tukaj bilo je zelo, tako kot smo že slišali, zelo dobrih, zanimivih tem, katere bom vsekakor probal izkoristiti v svojem osebnem delu. Tudi se prav se veselim jutrišnjega dne, ker bomo se prav sigurno bom spoznal neka nova znanja in neke nove, se prav tudi tehnologije, katere imajo individualno na športu in vsekakor zelo, zelo poučno. Naš rezultat prihaja iz tega, da vlagamo v kakovost trenerskega dela. Danes smo lahko tukaj videli, da je olimpijski komite predstavil vsebine, katere bomo lahko prenesli dalje našim trenerjem, da bomo še bolj uspešni in to prav na vseh področjih športnega menedžmenta, torej procesa upravljanja z športniki. Zanimivo. Jaz moram reči, da mene predvsem veseli ta interdisciplinarnost, oziroma gre za to, da smo različni športi zbrani na istem mestu. Izmenjujemo izkušnje, slišimo kvalitetne oziroma najboljše predavatelje iz svojih področij in mislim, da to vsem lahko samo koristi. V bistvu je to, da se mi zdi zelo pomembno, da smo obveščeni in da se trudimo, da se izobražujemo, da širimo znanje.